Polona, pozdravljena. Na Krimu bo v nedeljo potekal referendum o priključitvi Rusiji. Kaj se bo po tvojem mnenju zgodilo z neruskimi prebivalci pokrajine, če se bo Krim odločil za priključitev? No, najbolj problematično se mi zdi vprašanje pripadnikov ukrajinske vojske, ki so že več kot teden dni ujeti v svojih bazah na Krimu, kjer so jih obkolili proruski vojaki. Prisilili so jih, da odložijo orožje, kar je za številne veliko ponižanje. Ko in če bo Krim glasoval za priključitev Rusiji, o čemer zaradi etnične sestave polotoka skoraj da ni vprašanje, in bodo ostale tri možnosti, da se borijo, kar bi bilo seveda samomorilsko, da se preselijo v druge dele Ukrajine, kar ni nič manj problematično, saj so bili številni rojeni na Krimu. Tretja možnost pa je, da prestopijo na stran ruske vojske, kar so nekateri že storili. Ruska vojska jim menda ponuja enakovredne položaje, za prestop pa jim ponujejo tudi denar. Gre za nekaj tisoč vojakov in saj nekateri od njih so verjetno bolj slabo prenesli ponižanja zadnjih dni, zato je na dan referenduma mogoče pričakovati tudi posamezne oborožene incidente. Dolgoročno še večja tempirana bomba so seveda avtohtoni prebivalci, krimski Tatari, ki se stavljajo 12% populacije in so zaradi zgodovine. Stalin je celotno populacijo med drugo svetovno vojno deportiral v Srednjo Azijo, razumljivo zelo nezaupljivi na račun Rusije. Bili so prvi, ki so na Krimu organizirali shod v podpori novim oblastem v Kijevu, zato se zdaj bojijo maščevanja. Organizirali so posebne patrulje prostovoljcev, ki zdaj bdijo nad varnostjo 280 tisoč glave tatarske skupnosti. Če gre verjeti predsedujočemu parlamentu krimskih Tatarov, Mustafu Kirimogliju, ki je mimo grede večino sovjetskih let kot disident preživel v Gulagu, je v prihodnosti mogoče pričakovati tudi teroristične napade. Med Tatari naj bi bilo namreč tudi ogromno islamistov, ki so se borili v Siriji in zdaj pravijo, našo zemljo je zasedel sovražnik in proti njemu se bomo borili do zadnje kaplje krvi. V bližnji prihodnosti bo Krim brez dvoma nova vroča točka, potem pa bo verjetno Moskva ravnala tako, kot je v Čečeni, krimske Tatare bo poskušali podkupiti z denarjem, napoveduje pa tudi etnično mešano oblast, v katero so že povabili tudi krimske Tatare. Pred kratkim si dejala, da so se v Ukrajini vsi, Rusi, Tatari in Ukrajinci, bolj ali manj počutili Ukrajince. Kako so dogodki zadnjih mesecev vplivali na odnose med prebivalci Ukrajine? No, vsekakor je ukrajinska družba maksimalno polarizirana. Edino vprašanje je, ali si za Majdan ali si proti Majdanu. V etničnem planu, z izjemo Tatarov, v Ukrajini sploh ni čistih Rusov ali čistih Ukrajincev, ampak gre za mešanico, ki je nastajala od imperialnih do sovjetskih časov. To velja tudi za Rusijo, kjer ogromno politikov pravzaprav izhaja iz Ukrajine, med drugim predsednica Sveta federacije Valentina Matvijenko, pisatelj in radikalni politik Edvard Limonov, čigar trenutno stališče je, da je treba vso vzhodno Ukrajino priključiti k Rusiji. Zadnji dogodki zato niso vplivali samo na odnose med državljani Ukrajine, ampak tudi med državljani Rusije, saj ima skoraj da vsaka ruska družina sorodnike v Ukrajini, vsaka ukrajinska pa v Rusiji. Naprimer, ruski znanec mi je pred dnevi potarnal, da je Majdan sprl skoraj da vsako drugo rusko in ukrajinsko družino. Sama osebno sem takšnim prepirom priča na Facebooku, kjer imam ogromno ruskih in ukrajinskih prijateljev. Ruski se cinično odzivajo na ukrajinsko propagando, ki jo objavljajo ukrajinski kolegi in obratno seveda. Kako polarizirana je ukrajinska družba, kaže denimo plakat, ki vabi na krimski referendum, kjer je izbira bodi si fašizem, ki ga označuje nemški kljukasti križ, bodi si Rusija. Med tema dvema skrajnostima, ki se v Ukrajini na srečo krepi tretja sila, ki nasprotuje tako nacionalistični ukrajinski oblasti v Kijevu kot ostankom starega proruskega režima. Gre za antifašiste iz organizacij Barodba, sindikat in center antifašističnega odpora. Samo oni se pravzaprav borijo za neodvisno Ukrajino. Med Zahodom in Rusijo se vsekakor bije propagandna bitka. Komu je pravzaprav namenjena? No, jaz bi temu rekla nekakšna informacijska vojna, za katero se zdi, da bo v prihodnosti vse pogosteje postala nadomestilo za konvencionalno vojno. Gre za rezultat multipolarnosti, ravnoteža sil, zaradi katerega se tekmeci ne bodo več pripravljeni spopasti z orožjem, kar je v bistvu zelo dobra novica. Upam, da je v tem kontekstu mogoče razumeti tudi poročila o premikih ukrajinske vojske in vojaške tehnike proti jugu države, o čemer obstaja ogromno fotografij. Na njihovi podlagi so nekateri v zadnjih dneh opozarjali, da se Ukrajina pripravlja na najhujše in da bo na dan referenduma 16. marca udarila po ruski vojski. Ukrajinska stran omenjene premike utemeljuje začetkom vojaških vaj,
Kot recipročen ukrep je vojaške vaje danes ponovno objavila tudi ruska vojska. Poleg tega so Združene države Amerike v sosednjo Poljsko poslale vojaške lovce F-16 in 300 vojakov, kar prav tako utemeljujejo skupnimi vojaškimi vajami s poljsko vojsko. Upajmo, da bo res ostala samo pri rožljanju z orožjem. Pričakuješ, da se bo vrenje iz Krima preselilo tudi v druge kraje na vzhodu Ukrajine? No, pravzaprav bi rekla, da je bilo vrenje na vzhodu Ukrajine, ki je tradicionalno proruski, že pred vrenjem na Krimu. Ker je na vzhodu Ukrajine precej več Ukrajincev kot na Krimu, se mi zdi vzhod države v nekaterih pogledih še bolj eksploziven. Tam namreč istočasno potekajo precej številčnejši shodi za in proti Rusiji, protestniki pa so si že večkrat skočili v lase. Dejstvo je, da je Rusija na vzhod Ukrajine poslala pripadnike prokremeljskih mladinskih gibanj, kot so naši in Mlada garda, in prav eden od njih je na upravnem poslopju v Donetsku izobesil rusko zastavo. Poleg tega so se v medijih že pojavila tudi poročila, da v Donetsku, ki je mimo grede rojstni kraj Janukoviča, ki se je danes razglasil ponovno za legitimnega predsednika Ukrajine, deluje tudi 300 pripadnikov zasebne ameriške družbe za varovanje Blackwater, ki so zasloveli zlasti v Iraku. Po internetu so zaokrožile fotografije in videoposnetki, kar je čisto lahko seveda ruska propaganda, lahko pa tudi ne, saj so pripadniki Blackwaterja štrene mešali že na številnih kriznih žariščih po svetu. Po drugi strani, do zop oboroženi vojaki na Krimu, ki nimajo napisov, naj bi bili pripadniki nevedomstvene ahrane, zasebne družbe za varovanje po zgledu Blackwaterja, ki naj bi bila seveda blizu Kremlju. Če bo prišlo do spopada na Krimu, bo to pravzaprav kaj lahko spopad nekakšnih zasebnih vojsk. Združene države Amerike in Evropska unija Rusiji grozita sankcijami, če ne bo spremenila svojega stališča do Krima. Ali lahko Krima sploh še odkloni prošnjo Krima po priključitvi k Rusiji? Govor o sankcijah je po mojo oceni prazno govoričenje, saj gre za medsebojno odvisnost. Spomnimo se samo vojne med Gruzijo in Rusijo leta 2008, ko je bilo tudi polno omenjenih groženj, v resnici pa se ni zgodilo nič, na kar je v minulih dneh sarkazmo upozoril tudi ruski nacionalistični spletni portal Sputnik in Pogrom. Jaz še vedno mislim, da se bo Rusija na koncu naredila lepa in bo odklonila prošnjo Krima po priključitvi k Ruski federaciji, saj status quo povsem ustreza. Po mojem bo ravnala kot v Južni Osetiji in Abhaziji, ki sta prav tako prosili za priključitev, a so jih na koncu zavrnili. V resnici se seveda samo podaljše k Rusiji. Po drugi strani je Krim povsem druga zgodba, saj je tam kar 60% prebivalstva ruske nacionalnosti, ker je tam baza ruske črnomorske flote, pa je za Rusijo strateško precej bolj pomemben kot Južna Osetija in Abhazija, ki sta za Rusijo bolj kot ne strošek. Počakajmo, jaz mislim, da so vse možnosti še odprte. Polona, hvala. Ni zakaj.